Tako, danes sem se odločil, da predstavim svoje lučke za kolo. To je znamka Specialized, Flash Combo Headlight Taillight, se pravi sprednja in zadnja lučka. V paketu pridejo navodila, tu sem takoj dal stran, ker ne bom bral. 2 lučki, ena rezervna gumica in kabel za polnjenje. Vsaka lučka ima 4 načine delovanja. Prvi je enostavno, da gori, potem je utripanje, tretji način je neenakomerno utripanje in četrti način je enakomerno utripanje z nižjo jakostjo. Če pridržim gumb, se lučka ugasne. Enako pri zadnji lučki, prvi način, drugi način, tretji in četrti način je enakomerno utripanje z nižjo jakostjo. Jaz za vožnjo uporabljam zadnji, četrti način, in sicer utripanje na najmanjši jakosti. To pri sprednji lučki velja 20 lumnov, pri zadnji 5. Namreč važno je, da si na kolesu viden, ker te lučke tudi na najmočnejši jakosti niso dovolj močne, da bi osvetljevale cesto. In odkar jih uporabljam, lahko povem, da se občuti, da so vozniki dosti bolj uvidevni, manj me izsiljujejo in lepše me prehitevajo. Kar je super pri teh lučkah, je to, da so polnilne. Pod pokrovčkom je USB priključek in potem tu lahko polnimo na računalnik ali pa na vtičnico. Z lučkami bom naredil preizkus v temi. V temi so super, tudi če je treba poiskati kake ključe. Vsekakor so dovolj močne, kakor sem pa rekel, na cesti se ne obnesejo in za ponoči to ni. Plusi so prvič to, da si na kolesu dobro viden. Drugi plus je, da imajo polnilno baterijo. Tretji plus je ta, da je zelo enostavna montaža. Med minuse sam priklop precej neroden. Priključek mora biti pravilno obrnjen, kar je v kakšnem temnem prostoru mogoče težje priklopiti. In precej na trdo se priklaplja in tudi dosti na trdo gre ven. Tako. Drugi minus oziroma stvar, ki jo pogrešam, je pa ta, da bi lahko bila 2 kabelčka, zato ker se občasno zgodi, da imaš prazni obe lučki hkrati in potem pač lahko polniš samo eno naenkrat. Meni bi bilo mogoče bolj prikladno, da bi lahko polnil obe hkrati. Po 2 mesecih in pol uporabe sem opazil na eni od gumic, da je na tem delu že rahlo stanjšana, kakor da bi bila preščipnjena. Tako da te gumice verjetno niso glih najbolj vzdržljive, ampak dobro, imam eno za menjavo. Priporočljivo je, da jo namestimo na okvir oziroma pod sedež v položaj, v katerem bo potem tudi postavljena. Gumico nategnemo in zapnemo na drugi strani. Enostavno tudi odstranimo, gumica dol, lučka odstranjena. Sprednjo lučko dam takoj pod belanco. Razlika je v tem, da jo obrnem navzdol, se pravi, da je gumb za vklapljanje spodaj. Enako namestim v smer, kamor bo svetla, nategnem elastiko in na drugi strani zapnem. Namreč, ko je lučka enkrat zapeta, jo je zelo nerodno popravljati. Da se mogoče milimeter, 2, ampak zaradi same elastike to ni priporočljivo. Se pravi, priklopim USB.
Tako. Med polnjenjem lučka rahlo utripa. Na prenosni računalnik to traja 3 do 4 ure. Tukaj so podatki za sprednjo lučko. In sicer vsi 4 načini delovanja, kakšna je svetlobna jakost v lumnih in čas delovanja. Tukaj pa še za zadnjo lučko. Je malo šibkejša, ampak tudi njena baterija je šibkejša. Cena lučke je skoraj 40 evrov, natančno 39,90. Zdržijo pa tako, kakor piše tukaj na embalaži, se pravi na 4. načinu delovanja, sprednja lučka 24 ur, zadnja 20 ur. Ja, bi kar nekako lahko potrdim. To pomeni 4-krat grem recimo 5-krat na kolo, prej ko jih moram spet napolniti. Medtem ko recimo v drugem načinu delovanja sem jih imel pa samo za 2-krat. Se pravi 4-5 ur, tako kot piše tukaj. Moja končna ocena je 4 od 5, konkretno za te lučke. Sicer pa na splošno priporočam uporabo kakršnihkoli lučk na koleso. Najlepša hvala za pozornost.